Najbrž ne škodi, če smo iskreni glede izkušnje branja Hegelove fenomenologije duha. Ko nekje na začetku te knjige dospemo do odlomka o boju za pripoznanje in o razmerju gospodarja in hlapca, ki je iztek tega boja, se čisto legitimno vprašamo, kaj to počne tu? Zakaj se je treba tepst v filozofskem delu? Namreč do te točke se uvodni del fenomenologije giblje na zelo abstraktni, epistemološki ravni. Beremo o zavesti, ki zaporedoma preizkuša različne filozofske teorije glede svojega odnosa do predmetnosti. Dovolj hitro se zavest prebije do idealistične pozicije, torej ugotovi, da je njen privilegiran predmet tisto, kar je najbolj resnično, tisto, za kar je najbolj gre, ona sama. Zavest postane samozavedanje. In potem v naslednjem koraku izpeljave zavest naleti na drugo zavest. In iz nekega razloga je prvo, kar storita to, da se spustita v boj na življenje in smrt. Iz tega boja zavesti izideta ena kot gospodar, druga kot hlapec in lahko se odvije zgodovina. Torej, radi bi si razjasnili ta nekoliko vratolomen prehod. Tu bom ta namen napredoval najprej vzvratno. Fenomenologija duha se Hegel namreč ni izmislil iz nič. Hegel sicer v uvodu razloži pretanjeno metodo, kako naj bi si misli fenomenologije sledile ena iz druge, ampak v resnici to ni zares način, kako je sam prišel do njih. Struktura in potek fenomenologije sta že produkt Hegelovega razvoja. In par zadev si lahko torej razjasnimo, če gremo pogledati Hegelova zgodnejša besedila. Začnemo lahko pri delu, kjer Hegel ravno nehava biti mladi Hegel, pri eseju z naslovom o znanstvenih načinih obravnave naravnega prava, njegovem mestu v praktični filozofiji in njegovem razmerju do pozitivnih pravnih znanosti. Na kratko, esej o naravnem pravu iz leta 1802. Ta esej je za razumevanje Hegla uporaben zato. V vseh njegovih poznejših delih je za Hegla značilno, da misel razvija na povsem samozadosten, imanenten način. Vse o naravnem pravu pa je še nekoliko manj velikopotezen in svojo misel razvija preko izrecne kritike drugih filozofov. Glavni polemični tarči eseja sta Kant in Fichte. V tem eseju že najdemo bistven element Heglovih kritik praktičnih filozofij obeh filozofov in še več, ti dve kritiki bosta postali izjemno pomembna elementa družbeno-politične plati njegove filozofije in jo bo v neki obliki ohranjal kot sestavni del svoje misli celo svojo filozofsko kariero. Če se na hitro spomnimo Kantove etike. Kategorični imperativ, načelo univerzalizabilnosti maksim kot preizkusni kamen moralnosti delovanja. Kantova praktična filozofija torej sloni na ideji, da obstaja neka povsem razumska, logična operacija, na podlagi katere lahko presodimo ali ravnamo zakonito, torej moralno. Moralno ravnamo, če maksima našega delovanja brez protislovja lahko velja za obči zakon. To si lahko bolj plastično predstavljamo na Kantovi lastni ilustraciji, ki jo za tarčo kritike izkoristi tudi Hegel sam, na primeru depozita. Kant pravi približno tole. Denimo, da utajimo depozit, torej, da utajimo, da nam je bil denar posojen in ga porabimo kot svoj lasten. Če bi iz tega ravnanja poskušali narediti obči zakon, bi po Kantu to odpravilo pojem lastnine in seveda sploh nihče ne bi hotel ali mogel narediti depozita, ker bi sam pojem izgubil svoj pomen, kar je potem takem protislovje. Zato je nespoštovanje lastnine po Kantu nemoralno. Hegelov odgovor je, da je ta argument rokohitrski trik. To je protislovje samo v primeru, če že predpostavimo, da nekaj takega, kot je lastnina, mora obstajati. To pa je ravno tisto, kar hočemo šele dokazati. Za Hegla se Kantov argument v resnici glasi: če lastnina obstaja, potem mora biti lastnina. Pojem lastnine je tu že prevzet, brez utemeljitve. Če univerzaliziramo maksimo, da ni treba spoštovati lastnine in torej smemo prosto razpolagati z depozitom, potem bi bil pojem lastnine sicer res izpraznjen in izničen, ne bi pa po Heglu sledilo nobeno globalno protislovje in nobena splošna pojmovna apokalipsa. Svet brez lastnine ni protisloven. Kantovsko sklepanje je po Heglu torej bodisi neveljavno, bodisi praktično prazno. Skratka, to je Hegelov sklep, kar se tiče kantovske etike. Praktično samozakonodajnost atomarnega, racionalnega subjekta, kot jo zamišlja Kant, ni mogoča. Subjekt sami sebe ne more proizvesti kakršnikoli konkretnih praktičnih vodil. Torej, praktičnega subjekta se po Heglu ne da misliti drugače, kot šele že izhajajočega iz nekega konkretnega socialnega konteksta. Konteksta, ki priskrbi načela delovanja, ki za subjekta enostavno veljajo, ne da bi si jih izmislil sam.
To tezo o izvorni pripadnosti praktičnega subjekta nekemu danemu družbenemu normativnemu kontekstu Hegel zgosti v svojem pojmu naravnost, Sittlichkeit. Kritika Fichtejeve filozofije je kompleksnejša. In Hegel tudi dalj sledi Fichteju v primerjavi s Kantom oziroma od njega prevzame več. Fichte je glede na Kanta radikaliziral pojmovanje transcendentalnega subjekta in ga naredil absolutnega. Kantovska tema samozakonodajnosti je s tem odpadla, ker je Fichtejev subjekt tako ali tako nujno samopostajajoč po svoji sami ontološki strukturi. Svoji svobodi sploh ne more pobegniti. Zaplet njegove praktične filozofije se nahaja drugje. Namreč pri vprašanju, kako se ti svobodni, samopostavljajoči se subjekti sestavijo v funkcionalno družbo. Ker Fichte v svoji politično idealni družbi noče prekršiti te absolutne svobode posameznika, ta idealna družba ne bi smela vključevati nikakršne prisile ali prepovedi. Fichtejeva rešitev tu je, da mora idealna država nekako shekati svobodno voljo posameznikov, namesto da jo povozi. Zato stavi na možnost, da se morda da postaviti tako politično oziroma pravno ureditev, Veranstaltung, kjer bi namesto prepovedi imeli nek sklop institucij, ki bi poskrbel, da vselej, ko bi se nek posameznik namenil narediti kaj nezakonitega, bi se z mehanično nujnostjo zgodilo nasproten rezultat. Ideja je, da potem takem posameznik sploh ne bi mogel hoteti storiti nečesa nezakonitega, ker bi ga to avtomatično spravilo v nasprotje samim sabo. Hegelova kritika Fichteja je najprej, da je takšna manipulativna država čuden ideal. Poleg tega pa ima tudi neko konceptualno vrzel, namreč posameznikovo odločitev za smrt. V primeru, da se posameznik odloči za lastno smrt, za autonegacijo, bo s tem pobegnil nekam, kamor nobena državna manipulacija volje nima dostopa. Smrt je ravno ukinitev volje. No in iz te kritike Fichteja bo Hegel potegnil radikalno pojmovno konsekvenco. Namreč, da je očitno svoboda na nek eminenten način zvezana s smrtjo. Smrt bo pri Heglu potem vselej nekakšen limitni primer svobode. V smislu, da je tvegati življenje tisti manever, ki je posamezniku vselej na voljo in s katerim se izogne vsakemu možnemu vplivu, vsakemu pritisku od zunaj. Torej, imamo dva Hegelova kritična sklepa. Proti Kantu, da subjekt ni avtonomno zakonodajen, temveč načela delovanja vselej črpa iz družbene celote, ki pripada, torej iz naravnosti. In proti Fichteju, da je smrt limitni primer svobode. Oba sklepa se natanko sestavita v Hegelov zgodnji politični ideal, ki je modeliran po antičnem polis. Natančneje po nekoliko špartanski različici polis. Grški etos je v Hegelovem videnju opredeljevala ta popolna spetost posameznika s polis. Posameznik je vselej neposredno vedel, kaj mu je početi in bil v tem popolnem sozvočju s polis. In njegov najbolj nesporen smoter, najvišja dolžnost je bila junaška smrt. Toliko o Hegelovih idejno-političnih izhodiščih iz eseja o naravnem pravu. Temu idejnemu programu Hegel sledi tudi v naslednjih filozofskih poskusih, namreč treh jenskih sistemih, ki so nastajali v letih 1803 do 1806. Gre za besedila System der Sittlichkeit in dve različici tako imenovanih jener Systementwürfe. Najopaznejša sprememba v teh tekstih je žanrska. Hegel tu zares postaja Hegel. Ti teksti so že napisani kot poskus avtonomnega sistema in ne več kot polemika s konkurenčnimi sodobniki. V teh besedilih pri Heglu prvič naletimo na motiv boja za pripoznanje. Vselej se pojavi na istem strukturnem mestu. Hegel ga uporabi, ko mora narediti pojmovni prehod med individualno in intersubjektivno ravnjo svoje teorije. Boj za pripoznanje je pri Heglu način, kako naravni posameznik preide v civilno stanje oziroma kako naravni individualni subjekt postane del neke kolektivnosti, torej naravni subjekt. Sedaj, zakaj mora v tej funkciji pojmovnega prehoda nastopati ravno motiv boja za pripoznanje? Sam pojem pripoznanja si lahko na hitro razložimo s tem, da je to pač tisti pojem, ki vzpostavlja razsežnost intersubjektivnosti. Namreč, dokler smo do nečesa v odnosu spoznavanja ali pa manipulacije, ima ta nekaj status predmeta. Tega, da imamo opravka z drugim subjektom, namesto zgolj z nekim predmetom, nikoli neposredno ne vidimo. Tudi drug človek je lahko zgolj objekt. Da imamo nekaj za subjekt, to zahteva nek dodaten epistemološki manever. Nekaj oziroma nekdo nam šteje za subjekt, skratka, kot takega ga moramo pripoznati. V redu, ampak zakaj se mora ta prehod zgoditi ravno tako nasilno? Zakaj ravno preko boja?
No, v tem pa že lahko vidimo odsev zgoraj predstavljenega pomena kritik Kanta in Fichteja. V boju na življenje in smrt zavest tako rekoč praktično izkusi obe kritiki. Imamo izkustvo radikalne nesamostojnosti posameznika in imamo izkustvo tveganja smrti kot limitnega primera svobode oziroma paradigmatičnega izraza subjektivnosti. Hegelov pojem subjektivnosti je na nek način že sam po sebi nasilen. Samozavedanje pomeni razglasitev vsega predmetnega za manj resnično. Ko se srečata dve samozavedanji, najprej drugo dojemata kot del predmetnega sveta in zato hoče vsako dokazati, da je ono tisto, ki je zares subjekt, torej, da je pripravljeno iti kar se da daleč v tveganju lastnega življenja. Konceptualno gre dejansko še bolj za game of chicken kot za dvoboj. Kdo se prej ustraši? Pomembno je, da se v teh zgodnejših pojavitvah motiva ta boj za pripoznanje zaključi drugače kot potem v fenomenologiji. Hegel tu ne bo nadaljeval analize do točke, ko se eden od udeležencev preda in se vzpostavi odnos hlapca in gospodarja. Prehod v intersubjektivnost se zgodi že, ko udeleženca spopada vzajemno ugotovita, da je to, kar počneta, simetrično in nujno jalovo. Namreč, če ne preživi nihče, ne bo nihče pripoznan. Če preživi eden, tudi ne. Če pa preživita oba in se eden od udeležencev umakne, pa ta poraženec ne bo vreden pripoznanja, niti vreden, da da pripoznanje in spet ne bo pripoznan nihče. V sistemih pred fenomenologijo Hegel tako iz te situacije že kar izpelje sklep, da je samostojno samozavedanje protislovno in se zato notranje samo odpravi. To Heglu tedaj že zadošča, da se logično premakne na raven naravnosti. Torej, boj za pripoznanje je v nekem smislu Heglova različica družbene pogodbe. To pa pomeni, da ima v primerjavi s klasičnimi teorijami naravnega prava Heglova teorija nek zelo radikalen značaj. Pojmovnega prehoda iz naravnega v civilno, družbeno stanje se Hegel ne more zamišljati drugače kot s tem ostrim, travmatičnim rezom neuspelega spopada. V tem je podoben Hobbesu, ampak v resnici je še bolj radikalen. Pri Hobbesu je podreditev suverenu še vedno nekakšno individualno oportunistično dejanje. Posameznik žrtvuje svojo svobodo, ker preceni, da je to njegova najboljša možnost za preživetje. Hegelovski prehod med naravnim in civilnim stanjem pa ni nikakršna racionalna odločitev posameznika. Da bi se prebil iz ene stopnje na drugo, mora ta posameznik doživeti absoluten pretest, transformativno izkušnjo nesamostojnosti, ki se zgodi samo v zrenju smrti v oči. Sedaj počasi prihajamo do same fenomenologije duha. Fenomenologija duha je nek svojevrsten remiks Hegelovih misli iz zgodnejših jenskih sistemov. Potreba po tej reorganizaciji je posledica tega, da se proti koncu jenskega obdobja zgodi nek pomemben preobrat v Hegelovi filozofiji. Preobrat, ki zadeva status naravnosti in status posameznika. Pojem Sittlichkeit, naravnosti, je bil do te točke njegovega razvoja Hegelova ključna filozofska inovacija. Rekel sem, da označuje tezo, da je subjekt mislil samo kot pripadajoč naravni skupnosti. S tem pojem označuje tudi politični ideal neposredne spetosti posameznika z občostjo, ki je že bil udejanjen v etični polis. Kakorkoli lep je že ta ideal, na neki točki, natančneje v sistemu iz let 1805-1806, se Hegel odloči, da tak harmoničen odnos posameznika in družbe v modernosti ni več obnovljiv. Ugotovi, da ta model Sittlichkeit, ki ga je zgradil po podobi grške antike, z antiko tudi izgine. Razlog za to pa je, da modernost, pravzaprav že celotno obdobje krščanstva, obvladuje princip absolutne vrednosti in s tem absolutne suverenosti posameznika. To potem potegne za sabo kar nekaj sprememb v Hegelovi misli. Najprej, na teoretski ravni, se mora pojem Sittlichkeit, ki do tedaj je igral vlogo vrhovnega sintetičnega pojma Hegelove filozofije, pomakniti nekoliko v ozadje. Namreč, neposrednost sinteze med posameznim in občim, ki jo ta pojem označuje, sedaj ni več vzdržna. V modernem kontekstu se ta sinteza ne bo več mogla zgoditi tako gladko in neposredno. Es ist eine höhere Abstraktion notwendig, ein größerer Gegensatz und Bildung, ein tieferer Geist. Torej, potreben je globi duh, oziroma duh natanko je tisto, kar je globe. Duh je ime te nove, ohlapnejše, bolj posredovane sinteze med posameznikom in občostjo, ki bo sedaj pri Heglu stopila v ospredje. Ta premik posamezniku seveda zaplete tudi Hegelove prvotne načrte, kar se tiče političnih ciljev in idealov.
V resnici to pomeni, da mora Hegel opustiti svoj mladostni politični ideal in se umakniti nazaj na pozicijo, ki jo je predtem že kritiziral pri Fichteju. Namreč, svobodo posameznika Hegel vzame zelo zares. Reče, da posameznik dospe do te svoje glavosti, da je ločen od obstoječe občosti vendarle absoluten. In to za Hegla ni več združljivo z neposredno in harmonično družbeno ureditvijo, v katerem bi se posameznik moral neposredno vedeti kot pripadajočega skupnosti. Namesto zgodnega, republikanskega in nekaj militantnega antičnega ideala, Hegel se daje v sistemu iz let 1805-1806 kot realističen, modern politični sistem naslika precej drugačno podobo. Podobo nekakšnega liberalno-avtoritarnega režima. Svoboda posameznika namreč za Hegla pomeni, da država ne more več računati na kooperativnost tega posameznika. Hegel pravi, treba je znati prenesti razvrat, propad, razpuščenost, izprijenost posameznika. In potem sledi nekam zlovešča izjava, da je štat is die List, država je zvijačnost. Za Hegla absolutnost posameznika pride v paketu z ločenostjo od obstoječe občosti, kar pomeni, da mora za svojo absolutnost posameznik žrtvovati svojo udeležbo v političnem življenju. Skratka, svoboda posameznika za Hegla že pomeni, da se mora vladanje dogajati mimo tega posameznika. No, lahko razumemo, da s tem nekoliko defetističnim teoretskim izidom iz leta 1805-1806 Hegel še ni mogel biti zares zadovoljen. In v tem moramo videti vsaj enega od vzgibov za projekt fenomenologije in za njegovo strukturo. Spoznanje, da neposredna enotnost in harmoničnost antične Sittlichkeit ni več obdoljiva, Hegla napoti na to, da treba to zgodovinsko izgubo predelati. Zato bo svojo misel, ki je bila v poskusih sistema pred fenomenologijo organizirana v neki nedoločeni sinhronosti, sedaj v fenomenologiji organiziral zgodovinsko. Opremljeni s temi podatki si gremo lahko na novo pogledati poglavje o boju za pripoznanje oziroma o gospodarju in hlapcu v fenomenologiji duha. Ključna novost obravnave boja za pripoznanje tu je, da se drugače kot v prejšnjih jenskih besedilih ta boj še ne izteče direktno k pojmu nravnosti. Vmes je, kot smo videli, Hegel že zadal novo oziroma dodatno filozofsko nalogo. Zapopasti moderni svet z bistveno novo pojmovno potezo. Posameznikom, ki je za sebe absoluten, toda prav zato politično podrejen. In Hegel tu iznajde način, kako v ta namen dodatno izkoristiti motiv boja za pripoznanje. Zato bo v fenomenologiji boj drugače kot v prejšnjih različicah izpeljal do konca. In bo prvič konceptualno izkoristil dejstvo, da se boj konča z neenakim rezultatom. Hegel sedaj misel pelje dalje in analizira, kaj se zgodi s tisto zavestjo, ki se v boju preda. V prejšnjih verzijah boja za pripoznanje tega možnega izida boja Hegel ni zares upošteval. Tokrat pa izkoristi dejstvo, da je ta pozicija predaje, podreditve tista, ki je pojmovno zanimiva in bo zato tvorila nadaljnje pojmovno gonilo fenomenologije. In to je odločilen nauk tega Heglovega miselnega motiva. Tu lahko le povzamem poanto, ki jo je Zdravko Kobe posrečeno zgostil s sintagmi bolj strašna noč. V junaški drži gospodarja, raje smrt kot suženjstvo, je konec koncev nekaj enostavnega in preračunljivega. Smrt je pač tisto manj strašno v primerjavi s suženjsko podreditvijo. Skratka, izkaže se, da je pozicija hlapca tista, ki je filozofsko in zgodovinsko zanimiva. To je morda najosupljivejša, najizrazitejša poteza Heglove etično-politične misli. Etika gospodarja je povsem naraven instinkt samozavedanja. Brezkompromisna junaška etična drža, ki jo ohrani gospodar, v konceptualnem oziru ni izjema, temveč pravilo. Zato je dolgočasna in neproduktivna. Vse zanimivo, kar se v zgodovini zgodi, izhaja iz te zadrege, te nemogoče žrtve, ki jo sprejme hlapec, ko postane nesamostojno samozavedanje. Fenomenologija je od te točke dalje zgodovina premaganih.